male občine imamo redko priložnost, da gradimo ali pa otvarjamo velike projekte ali pa velike stavbe, kot je ta danes. Zato sem še toliko bolj vesela in pa ponosna, da imamo danes res tisti zadnji dan, preden otroci, malčki naselijo naš vrtec in da ga res dajemo in predajemo tistemu namenu, za kar je bil zgrajen. Prizadevanja so bila dolgotrajna, hkrati pa ste seveda vztrajali pri tem, da je sodoben, naravi prijazen, ne, pa tudi ne nazadnje otrokom in vzgojiteljicam. Ja, če rečemo samo za otroke, je dobro najboljše in jaz v našem vrtcu lahko rečem, da najboljši, po najboljših standardih, ki ta trenutek veljajo, tako v Sloveniji kot v svetu, jaz menim, da je to najboljši vrtec v Sloveniji in upam si trditi tudi eden najboljših v Evropi, tako z vidika torej standardov za predšolsko vzgojo, kot tudi z vidika vseh ostalih energetskih in pa okoljskih standardov. To je vrtec, ki je nič emisijski, torej ki je z ekološkimi materiali narejen, ki bo porabil izjemno malo energije za svoje obratovanje in bo nudil kljub vsem tem majhnim porabam, vsem zaposlenim in otrokom, torej zelo kvalitetne bivalne pogoje, da bodo lahko izvajali torej dejavnosti, ki so za njih najpomembnejše.